Večerna zahvala. Gospod, izročam se v tvoje roke in zahvaljujem se ti za ta dan. Zahvaljujem se ti za vse, kar sem storil dobrega in za vse uspehe. Toda kako malo je dobrega, kar sem storil in kako nepopolno je. Kako veliko pa je tistega, kar bi rad storil, a nisem. Marsikatero uro sem zapravil brez koristi in svojo glavo. Izogibal sem se ljudi, ki bi jim lahko pomagal. Moje življenje je pogosto prazno. Sploh ga ne bi mogel jemati resno, ko bi ne vedel, kako ga resno jemlješ ti. Tako, tudi nocoj priznam pred teboj, da sem grešnik. Ti pa nočeš smrti grešnika. Tudi meni reci tisto besedo, bodi čist. Podari mi jutri nov začetek. Daj mi moči, da bom hodil po tvoji poti. Najlepša zahvalja je življenje po tvoji volji. Vedno popolneje bi ti rad zahvaljeval. Z vsakim dnem bi rad rasel v ljubezni do tebe in do bližnjih. Pomagaj mi pri tem. Amen.